Poslanica predsednice Republike Slovenije Nataše Pirc Musar ob državnem prazniku, dnevu samostojnosti in enotnosti. Predsedniška palača, 26.12.2022. Sporočila za javnost poslanice. Spoštovane državljanke in državljani, prebivalke in prebivalci Slovenije, Slovenke in Slovenci doma, v zamejstvu in po svetu. Na referendumu leta 1990 sem kot mlado dekle obkrožila da. Da za samostojno Slovenijo, za državo, ki je hrabro in z državljanskim pogumom stopila na pot negotovosti. Bili smo enotni in vedeli smo, da je v skupnosti moč za uresničevanje nacionalnih interesov in spopadanje z izzivi. Ko sem kot 22-letno dekle obkrožila da, se nisem zavedala, da vas bom leta 2022 na dan samostojnosti in enotnosti nagovorila kot prva predsednica Republike Slovenije. Tudi jaz stopam na novo pot previdno, a s prijetnim vznemirjenjem in državljanskim pogumom, ker vem, da sreča pomaga pogumnim. Hrabri ste bili vi, državljanke in državljani, ki ste decembra 1990 obkrožili da. Hrabro je bilo tedanje vodstvo in bili smo enotni. In sreča je bila vedno na naši strani, ko smo bili enotni. Enotni v zavedanju, da imamo novo državo, ki jo imamo in moramo imeti radi in jo moramo braniti. Braniti njeno demokracijo, njeno pravno državo, človekove pravice, njene podsisteme, njene ranljive državljanke in državljane. Predvsem pa moramo spoštovati drug drugega. Veliko smo dosegli kot skupnost in velike izzive sodobnega časa lahko premagamo le kot skupnost. S solidarnostjo, prijaznostjo in dobrotljivostjo. Kot predsednica si bom prizadevala, da bo naša država prijazen dom za vse. Sprejmite, prosim, moje iskrene čestitke ob prazniku z željo, da nas njegovo sporočilo vodi na pot lepe in pravične prihodnosti. Nataša Pirc Musar, predsednica Republike Slovenije.